To je že tretji cikel po vrsti, ker vsako leto v letnem semestru pripravimo en tovrstni cikel. Tako povabimo različne gostujoče predavatelje, strokovnjake z kritičnega področja, da nam pomagajo uvajati v tematike, ki jih mogoče drugače tekom rednega študija mogoče niso tako prisotne na našem oddelku, torej na oddelku za filozofijo. In prvo leto, pred dvema letoma smo začeli z špansko mistiko, torej z špansko renesanso, potem z naslednje leto, lansko leto smo nadaljevali z islamsko mistiko, letos pa se selimo v osrčje Zahodne Evrope, se pravi v območje Nemčije, Zahodne Nemčije in Flandrije in znotraj tega geografskega območja se je v 13., 14., 15. stoletju razvila bogata tradicija tako imenovane rensko-flamske mistike, katere jasno največji predstavnik je seveda mojster Eckhart, o katerem bo danes govoril naš gost Gorazd Kocijančič. Ker vidim, da vas je veliko tukaj, ki niste naši študente, to je sicer primarno namenjeno našim študentom, seveda ste vsi ostali lepo dobrodošli. In ker vidim, da niste torej od nas, vam naj povem še to, ne, da predavatelji, gostje običajno pripravijo berila, torej primarne tekste, ki jih potem po koncu posameznih predavanj razdelimo študentom, da lahko to, kar so slišali na predavanjih, potem poglobijo s pomočjo primarnih tekstov. In tudi Gorazd ste že posredovali ta berila in če kdo od vas želi, naj nam piše na naslov našega inštituta, Inštitut za študije mejništva kontemplativne znanosti, ki je soorganizator teh dogodkov, tukaj spod je naš elektronski naslov. In če nam pošljete mail, vam bomo v kratkem poslali torej gradivo iz vsakega od teh predavanj. Tako, naj zdaj na hitro predstavim našega današnjega gosta, Gorazda Kocijančiča, filozofa, pesnika, prevajalca. Prevajalca, ne, ki ga vsi, ki se vsaj malo dotikamo antike in srednjega veka, gotovo poznamo prek številnih njegovih prevodov. Gorazd je bil tudi dolgoletni urednik založbe Cum Globus, založbe, pri kateri je tekom let išlo kar nekaj knjig, ki so tesno povezane tudi z temo letošnjega seminarja. In ob koncu si lahko pogledate, kaj oziroma zadnje letine verjetno te založbe, ker ne ima takdaj majhno zalogo knjig. Ampak da se vrnem nazaj, torej Gorazdu in predstavitvi današnjega gosta. Kar se njegovih prevodov tiče, bi seveda rabil cel dan, da jih naštejem, ampak naj se osredotočim zgolj na tistih nekaj, ki so še posebej relevantni za torej ta naš seminar. Že v 90-ih letih je uredil in vodil skupino prevajalcev, ki je prevedla Eckhartove pridige in traktate, to je šlo pri Mohorjevi družbi. Poznaje pri založbi v Nuku je izdal drugega od štirih velikih predstavnikov te rensko-flamske mistike, torej Henrika Suza, njegovo knjižico Resnice. Pri založbi Logos pa je objavil dva spisa, prevoda dveh spisov, ki sta vsak po svoje imela velik vpliv na mistične tradicije Zahoda, to sta anonimni spis Nemška teologija in pa anonimna, prav tako anonimna knjiga 24 filozofov. Poleg tega je seveda prevedel cel kup drugih del iz duhovne tradicije, na katero se naši rensko-flamski avtori navezujejo. Naj samo omenim recimo Proklove prvine bogoslovja in pa seveda kompletnega Dionizija Areopagita. Danes bo govoril o mojstru Eckhartu, naslov njegovega predavanja je Mojster Eckhart v luči svojih latinskih spisov in če se ne motim, bo Eckhartov latinski opus tudi malo išel v založbi Slovenska matica.
Ja, bolje, bolje komplicirano. Skratka, Gora, hvala, da si prišel in evo, odr je. Hvala, ja. Jaz pa samo še razdelim tele izročke, ki jih je pripravil Gorast in pa... In pa za študente še lista prisotnosti. Zanima, če ta mikrofon deluje, tako je. Dela. Se sliši? Dela. Dela. No, najprej se Jano lepo zahvalim za to predstavitev prijazno. Težava s tem današnjim predavanjem, morbitna težava je ta, da sem zadnje dni predboljela na virozo in imam občasno napade kašlja, tako da če bom kaj pokašljeval ali pa če bočem imel kakšen napad, bo Jan prebral par strani, tako da bom lahko stvar umiril, ampak tako se vam naprej upravičujem za to. Je pa ta kratka bolezen v bistvu na nek način dober uvod v Eckharta. Sem rekel, bom kar s tem začel. Več kaj je prej, kaj je pravzaprav vsaka bolezen, vse to, ko se vas lopa v zapadnih položi. Neka izkušnja, če gledate fenomenološko, kaj se vam dogaja, neke radikalne pasivnosti. V bistvu postanete žrtvo nekih procesov, ki bi Eckhart bi jim rekel, da so trojni procesi, v bistvu procesi materialnosti, mnogoterosti, pluralnosti in časovnosti. V bistvu razpadate to, kar ste, kot oseba, kot duh, kot subjekt, ne, vas pravzaprav začne požirati, ne, ta čas, materialnost, mnogoterost. In zdaj, a smo samo to, ne, to je zdaj recimo neko vprašanje, s katerim se dobro približati Eckhartom. A smo samo to, a je v bistvu, a je ta trojna sila pravzaprav močnejša od tega, kar človek v svojem bistvu je. Eckhartov govor je seveda, da s tem tako, da je človek v svojem bistvu, ne glede na to, kar izkuša, v tem dogajanju neke radikalne trpnosti, ki je lahko bolezen, lahko je družbena bolezen, lahko so družbene kataklizme, lahko so duhovno-zgodovinske katastrofe, ampak da pravzaprav vsak od nas v svojem bistvu ima nek skrit tempel, v kjer ga lahko vstopimo in pravzaprav se rešimo tega razpada, te poraženosti z snovnostjo, mnogoterostjo in materialnostjo. Zdaj, sam način seveda, to je ta obljuba, ne, ta uvid je seveda nekaj neverjetno pretencioznega. Ne. In verjetno vsak, ki zmed vas ve, da njena uresničitev zahteva zastavk celega življenja. Ne. In meni v bistvu obljubo tega, da se vsak izmed vas, da ima neko pot, kot prav neka ameriška pesem, da ima ključ do kraljestva in da mu svet ne more nič stojiti. Ne. Kako najde ta ključ? Ne. Celotno, v bistvu, ne, celoten Eckhartov opus je zelo kompleksen, zelo pretanjen odgovor na to vprašanje. Zdaj, Jan je rekel, da je to predavanje nastalo iz mojega ukvarjanja z latinskim opusom mojstra Eckharta, ki naj bi šel po slovenski matici še letos. Ampak nažalost ne bo šel ves latinski opus, ampak samo del tega latinskega opusa, ker Eckhartov latinski opus je izjemno obsega. Če si predstavljate recimo v začetku dobro mi je to predstavljeno, da je recimo njegovi latinski starozavezni komentari obsegajo skupaj v recimo izdaji, kjer so zbrani več kot sam latinskega teksta več kot 1000 strani. Več kot 500-600 strani obsega komentar Janezovega evangelija.
te latinske pridige, ki sem jih sam prevedel, bojo tudi imeli v slovenskem prevodu to med 600 in 700 strani. Se pravi, to celoten ta opus je izjemno obsežen in prekaša te nemške pridige in traktate, ki so bili izdani v 90-ih letih. Je pa to opus, ki je, jaz sem celega sveda preštudiral, je izjemno interesanten v vseh posameznih svojih segmentih in če kaj, no, če bo imel to predavanje tako učinek, kot si ga želim, da bi komu posredoval to svoje navdušenje mojstrom Eckhartom, da je to neka avtor, s kimi se absolutno splača ukvarjati in da bi sodeloval v tem projektu oživljanja, prebujanja, aktualizacije Eckharta, ki poteka po celem svetu zelo intenzivno. Ne. V zadnjih, recimo, 50-ih, 60-ih letih se z njim zelo poglobljeno in natančno ukvarjajo germanisti, filozofi, raziskovalci zgodovine, književnosti, teologi, raziskovalci zgodovine, duhovnosti in tako naprej. In količina spisov, tekstov, knjig, študij o njem praktično že nepregledna. Recimo v kratkem prikazu, ki je šel lani v znani zbirki KSŽ v Parizu, avtorica knjige o mojstru Eckhartu, Elizabeth Boncourt, prav da je v Franciji trenutno Eckhart daleč najbolj poučevan srednjeveški mislec sploh. Se pravi, to za začetek, da se zavedamo pomena tega avtorja in tudi mislim, njegove, mislim, dobro, to je nek sam pokazatelj, ne, tega, koliko se ljudje ukvarjajo, koliko jih zanima, je pokazatelj tega, koliko je ta avtor vreden. Ampak tisto, kar sem na začetku rekel, je pač to bolj pomembno. Eckhart je avtor, pri katerem lahko najdete besede, ki vam bojo spremenile življenje. Ne, v bistvu to je pa ključna stvar. Ne. To je nek avtor, s katerim se, ko se z njim ukvarjamo, imamo občutek, da vsake tog časa zaslišimo neko modrost, ki je kot da bi prihajala od nekje druge. Ne. In to je tist, kar vse te vodi bleče in zaradi česar je prišel do vseh teh raziskav. Zdaj, Eckhart je pisal, ne, učil in pridobil v dveh jezikih. Ne. Zdaj, latinskem in nemškem. Ne. Zdaj, to dvojezičnost moramo razumeti širše, ne, v smislu neke v širšem pomenu jezikovnosti. Se pravi, kot dva diskurza, ki sta zajemala način komunikacije, specifično skupno kulturo oziroma deljen življenjski svet. Bolj scholastičen značaj latinskega opusa predpostavlja izobraženo moško in kleriško občinstvo in se tudi bolj navezuje na klasične modele krščanske teološke misli, medtem ko so nemške pridige bile namenjene socialno mešanemu občinstvu, tudi recimo beginam, se pravi ženskam, ki so žele neko življenje evangeljskih zaobljub, ne, da je bile formalno pripadnice nekega reda, zelo razmotero poslušalstvo, ki je poživel na danes povsem nepredstavljivih višinah duhovnega življenja. No zdaj, na začetku so raziskovalci ostro ločvali Eckhartov nemški in latinski opus in so više vrednotelj nemškega. Ponekod se to še danes ohranja, to vrednotenje. Zakaj? Zato, ker se je interes za Eckharta pravzaprav zbudil v času nemške romantike in njenega iskanja korenin germanskega duha predhodnikov Lutrove reformacije in takrat so odkrili Eckharta kot nek glas, ki pravzaprav je v marsičem napoveduje Lutra, sploh če ga so, recimo, interpretiramo enostransko in je tako pravzaprav ta nemški opus stopil v ospredje zanimanja. Ne? Tako recimo znana je anekdota, ki je Franz von Baader, nemški filozof, Hegel, bral Eckhartove spise na koš, da je Hegel rekel, ja, da haben wir, was wir wollen. Ne. Ja, to tukaj imamo tist, kar hočemo. Ne. Se pravi, to,
Ne, ta močen občutek, da je tam bilo že izraženo to, kar so pol te nemški misleci v obdobju klasičnega nemškega idealizma snovali. No, to je bilo zanimivo seveda v tem času, njim pa je bil zanimiv Eckart v teh svojih minuciozno izpisanih latinskih delih, ki so ga proizvala z veliko skolastično tradicijo, ki se je tudi Luther kot začetnik reformacije uprl. No, tudi izdajateljski proces je potekal ločeno za nemške in latinske spise. Protestantski raziskovalc Franz Pfeiffer je nemške spise izdal že kmalo po prelomu, prve polovice 19. stoletja in drugo, in ko so nekaj desetletij pozneje začeli izdajati latinske spise, kar je bila zasluga Heinricha Zoisa Denifleja, znanega raziskovalca Luthra in velikega strokovnjaka za srednji vek, se je to zgodil v okviru medkonfesionalne polemike in brez pravega razumevanja za Eckartovo teologijo. Danes je situacija povsem drugačna. Sodobni raziskovalci si prizadevajo oba Eckartova jezikovna korpusa, nemški in latinski, brati skupaj in enoglasno priznavajo temeljni pomen latinskega spisja za razumevanje njegove misli. Eckartoslovje je namreč postopno prišlo do uvida, da sta te dve jezikovno kulturi krili njegovega opusa neločljivi. Ko je recimo Jean Ancelin Eustache, zaslužna prevajalka Eckarta v francoščino, že pred več kot pol stoletja ugotavljala, da je njegov latinski opus temelj nauka, La base doctrinale, ki se metodično predstavlja v nemškem delu. Eckart je namreč ustvarjal in prebival v obeh teh diskurzih nemškem in latinskem hkrati. Ne, to recimo tudi raziskave kronologije spisov dokazujejo, recimo ta obsežen komentar Janezovega evangelija, ki se tudi njegov slovenski prevod pripravljava skupaj z Nežo Gačnik, je naprimer najverjetneje nastal v obdobju Eckartovega dušno-pastirskega delovanja v Renski dolini. In tako naprej, nekateri nemški teksti, naprimer znana pridiga o plemenitem človeku, ki so povezani z Eckartovim delovanjem v Strasburu, pa so zelo podobni latinskim pridigam iz časa, ko je učil na Pariški univerzi. Skratka, v sodobnem raziskovanju Eckarta se je splošno uveljavilo prepričanje, da moramo v nemškem in latinskem opusu videti različni kulturno-jezikovni artikulaciji iste misli in duhovnosti. Zaradi različnega občinstva in sloga, ki se prilagaja občinstvu, ni upravičeno ostro ločevanje med latinsko govorečim in pišočim učenjakom in nemško govorečim in pišočim mistikom oziroma duhovnim učiteljem. Pri Eckartu se namreč teologija in mistika, filozofija in živeta duhovnost povezujejo v nerazrazljivo enost. Ni resničnega nasprotja med skolastikom in mistikom, med filozofom in učiteljem življenja. Mistična duhovnost je neločljivo nazoča tudi v latinskem opusu, njegovo šolsko, narekovaje, filozofsko in teološko mišljenje pa je nespregledljiva podstat nemških pridig. V latinskih spisih nasplošno sicer res najdemo bolj diskurzivno razvit in razvejan konceptualni aparat, vendar nam ta po drugi strani omogoča globlje razumevanje jezikovno inventivnih in miselno provokativnih formulacij v nemških pridigah. To nikakor ne zmanjšuje pomena nemških spisov, da se ne bi narobe razumelo. V njih je namreč še zlasti jasno vidna živeta dimenzija duhovnosti, podarjajo nam jezikovno izvirnejše formulacije duhovne izkušnje in nazorneje kažejo daljnosežne implikacije naukov, ki jih latinski spisi podajo z bolj abstraktnimi formulacijami in besednjaku šole. V obeh primerih pa Eckart nenehno duhovno izziva, spravljeno so suplost, svojo drznostjo in radikalnostjo, z nagnjenostjo k skrajnim stališčem, tako je to poimenoval Fernand Brunel, znan raziskovalec Eckarta, stališčem, zaradi katerih je v zadnjih letih postal žrtev inkvizicijskega procesa.
Jaz se ne bi zgubljal v tem, taj urci bom govoril, v Eckartovi biografiji en tak izvleček z osnovnimi podatki o njegovem življenju ste dobili, tako da si lahko potem doma pogledate. Bilo je to izjemno zanimivo razgibano življenje dominikanca, ki je dosegel največje časti v svojem redu, bil edini poleg Tomaža Akvinskega dvakrat profesor v Parizu in pa na koncu življenja postal žrtev inkvizicijskega procesa. Pred obsojenjem so bile potem njegove teze, ne on kot heretik, ampak pred to papeško bulo, kjer je bilo to izrečenje, je že umrlo leta 1428. No, zdaj pa prihajamo do vprašanja, kaj pravzaprav bil Eckartov projekt, ki ga je skušal uresničiti v svojem fragmentarno ohranjenem, a obsežnem, kot sem poudaril, latinskem opusu. Eckart je v času svojega poučevanja na Pariški univerzi med raziskovalci ni soglasja, ali v času drugega ali že prvega, letnice si lahko tam v zlečku najdete, zasnoval obsežno filozofsko teološko sumo, ki jo je ponoval tridelno delo, opus tripartito. Vanjo je sicer vključil tudi svoje zgodnejše tekste, vendar je tedaj prvi začrtal splošni načrt sistema. S takim projektom se je Eckart očitno opisal v tradicijo velikih dominikanskih sistematičnih teologov, ki so poučevali v Parizu, se pravi izučilo Alberta Velikega, Tomaža Akvinskega in Dietricha iz Freiberga. Suma sama je neka literarna književna zvrst, ko se je v teologiji razvijalo 12. stoletja naprej in pomeni navadno neko sistematično podajanje temeljnih krščanskih naukov. Eckart je to temeljno žanrsko značilnost ohranil, vendar je se od nje izvirno odmaknil toliko, kolikor je v svojem opus tripartitum želel predvsem predstaviti reči, ki so, če navajam njegove besede, nove, kratke in preproste. Zdaj to preproste to, koliko za koga. Eno so se morda zdaj preproste, nam se zdijo pogosto zelo komplicirane. Ampak njegova utemeljitev zato je, da te reči, citiram znova, bolj spodbujajo duha od navadnih stvari. Konc citata. Učet svojega velikega dela Eckart uvaja s pomembnim splošnim predgovorom, v katerem jasno izraža motive, ki so ga spodbudili k pisanju in tudi vodilna načela sistema. Hkrati pa ponudi primer, kako naj bi bili med sabo povezani osnovni deli triptiha, teze, kvestije in razlage svetega pisma, po latinsko propositiones, kvestiones in expositiones. To stori z obravnavo prve teze. Bit je Bog, esse est Deus. Prve kvestije, ali Bog biva, utrum Deus sit, in prve razlage, namreč filozofsko-teološke interpretacije uvodnih besed geneze. Na začetku, oziroma v Eckartovem branju v počelu, je Bog ustvaril nebo in zemljo. V drugem paragrafu predgovora mojster zapiše, in to je zdaj zelo pomembno za to moje govorenje o latinskih spisih mojstra Eckarta, mojster pravno slednje. Citiram. Namen avtorja v tem tridelnem delu je zadostiti, kolikor je to mogoče, želji nekaterih zavzetih bratov, ki ga že dolgo z ustrajnimi prošljami vabijo in spodbujajo, naj zapiše to, kar ponavadi sliša iz njegovih ust pri predavanjih in drugih šolskih dejavnosti v pridigah in vsakodnevnih duhovnih pogovorih. Konc navedka. Tridelno delo se prav podaja na nek način različna področja poučevanja pariškega profesora teologije, ki sem jih imenil že. Ne? Podajanje snovi, izbranje in komentiranje, disputacijo, akademsko razpravo in oznanjevanje oziroma pridiganje. Eckart svoj načrt podrobno je razčlenil takole. Ne? Citiram. Vse delo se deli na tri poglavitne dele. Prvi je delo tez, opus propositionum, drugi delo vprašanj, opus questionum, tretji pa delo razlag, opus expositionum. Tretje delo, namreč delo razlag, se deli na dva dela.
ker je avtor obravnaval in v pridigah razložil nekatera besedila obeh testamentov na posebej podroben način, se je odločil, da bo tudi druga razložil ločeno in je to delo poimenoval delo pridig, opus sermonom. Ta zadnji del, sam ta zadnji del bo pač šel letos v slovenskem prevodu, ki se stvarka na 670 strani, skratka ta drobec drobca od tega monumentalnega načrta. No, izvedba načrta te velike sume je ostala fragmentarna in Eckart je, vsaj kakor vemo zaenkrat, ker to vedno se najdejo lahko kakšni novi rokopisi, Eckart ni uspel uresničiti do konca. Do nas so prišli samo drobci prvih dveh delov, ne, se pravi opus propozicionom in opus kvestionom, medtem ko je ta tretji eksegetski del večji del ohranjen. Tako da tudi obstajajo domneve, da pravzaprav Eckart nekako ta svoj fokus preusmeril v razlago svetega pisma in poskušal prek nje izraziti to, kar je mislil artikulirati v teh ontoloških abstraktnih delih. Ne. Morda, da se bo pač to še odkril, da ni izključeno. No, zdaj pa vprašanje. Na kakšno duhovno zgodovinsko situacijo se je Eckart odzval s tem svojim velikim projektom latinske sume? Zdaj to je pa tako. Ko je Eckart prišel prvič v Pariz, je bila tamkajšnja univerza v veliki krizi. In ta kriza se je začela na začetek 13. stoletja z prevodom integralnega Aristotelovega opusa v latinščino. Ne, ta opus je počas prišel na univerze leta 1255 je bil sprejet integralen Aristotel v program Pariške univerze in s tem so se pa začeli problemi. Ne. V bistvu že leta 1277 škof Štefan Trompier izda v bistvu nek odlog, s katerim obsod nekatere profesorje in se začne velika kriza. Kaj je bil problem? Zakaj je sama cerkvena avtoriteta posegla v znanstveno delo? Takrat so nastopili profesori, ki so rekli, da je treba Aristotela razumeti za Aristotela, da ga ni potrebno integrirati v nek širši kontekst krščanske dogmatike in s tem pravzaprav je nastopila neka kriza v odnosu verovanja in razumevanja, vere in razuma, kako temu rečete. Ne? V bistvu, prejšnje te velike holastične sinteze so slonele na ideji harmonije med vero in razumom. Tukaj ne more biti neke temeljne divergence, lahko je samo neka konkordanca. Zdaj, v tem času, pač nastopil ta konflikt in nekateri profesori so izoblikovali na avtokonovani dvojni resnici. Ne? Se pravi, lahko je nekaj res teološko, ampak ne drži filozofsko. Ne? Se pravi, nek temeljni konflikt med razumom in verovanjem. In zdaj seveda v tem kaosu cerkev, kot pogosto ni vedela, kaj narediti, in je posegal to z nekimi dekreti, celo v bistvu Sigerja iz Brabanta, ki je bil naj uglednejših razlagalcev Aristotela, takrat so poklicali pred inkvizicijsko sodišče. Zdaj, drugi teologi seveda so na to reagirali tako, da so znova obujali nek tak fideističen tradicionalizem, pač se izraža zaničevanje razuma, v bistvu se poudarja sklicovanje na tradicijo avtoriteta. No, zdaj, Eckart je nastopil v tej krizni situaciji, ampak proti nje. On si je zadal, to je temeljna poteza tega novega latinskega spisja. In ki je to seveda cela zadeva pomembna tudi za razumevanje njegove mistike, kaj bomo videli. Ne. On si je zadal na nogo, da znova vzpostavil sintezo, v kateri je želel dati poln prostor mišljenju in hkrati razodetim verskim resnicam in tradicionalnim patrističnim uvidom, se pravi,
da je modrosti crkvenih očetov. Svojo temeljno spravno intenco je izrazil v predgovoru komentarja Janezovega evangelija, v kjer je napisano naslednje, citiram, zato so zelo pomembne misli, za centralne, za razumevanje Eckhartove intence. V razlagi teh besed in drugih, ki jim sledijo, se je avtor namenil, kakor v vseh svojih spisih, z naravnimi razlogi filozofov, so v latinščini naturales rationes, razložiti ali podati, predstaviti eksponere, trditve svete krščanske vere in pisma obeh zavez, konc napredka. Zdaj, to si morate zamisliti, kako je to pravzaprav drzna teza. Eckhart trdi, ne, da je mogoče z umskimi razlogi v bistvu predstaviti, razložiti v bistvu skrivnosti, ki so po recimo nauku recimo neke klasične skolastike Tomaža Akvinskega in tako naprej absolutno onstran razumevane in umevane. In obratno, za njega in tako so te najglobe skrivnosti krščanstva urodje razumevanja sveta, strukture vseh končnih ustvarjenih biti, strukture tehnike, strukture umetnosti, strukture narave. Ne. Tukaj se dogaja ta Eckhartovski izjemno zanimiv obrat. Ne. Ne bo šlo, recimo danes bi rekli, za nek holističen, celovit, filozofsko-teološki projekt v času velike napetosti, glede mišljenjskega statusa teologije, odnosa naravnega in nadnaravnega vere, razuma, milosti in narave. Eckhart je zagovarjal brezpogojno enotnost duha, kar dokazujejo naslednje besede, citiramo. Zelo primerno se sveto pismo razlaga tako, da se z njim sklada to, kar so filozofi pisali o naravi stvari in njihovih lastnostih, zlasti, ker vse, kar je resnično, prihaja iz enega in istega izvira in korenine resnice. Tako v biti, kot v spoznavanju, tako v pismu, v svetem pismu, kot v naravi. To, kar učijo Mojzes, filozof, to je Aristotel, tako so Aristotela imenovali, in Kristus, je torej isto. Razlikuje pa se samo po načinu, namreč kot tisto, kar je verodostojno, tisto, kar je verjetno oziroma dozdevno skladno z resničnostjo in resnica. Konc navedka. No zdaj, treba poudariti, da ne bi bilo to narobe razumljeno. Danes se na Zahodu v okviru pač tega materialističnega naturalizma mišljenje razume, mišljenje samo razume instrumentalistično, scientistično. Eckhart pa teh naravnih razlogov uma, teh rationes naturales, ni razumel v smislu ostrega racionalizma, ampak široko pojmovanega uma, intelektus. Ne. Za njega to mišljenje, ta skrivnost človeškega duha ni nek diskurziven proces, ne. Ni neki, kar bi lahko recimo mašinsko reproducirali. Gre za neko globoko intuicijo. Ne. Tako kot sem zadnjič nek duhovit naslov ene knjige videl, inteligenca ni umetna. Ne. V bistvu gre za to, skratka, to je temeljna stvar. Ne. Mislim, zato staro razumevanje inteligence je inteligenca nekaj, kar je ravno nasprotje kakršne koli možnosti polnanjena v nek diskurziven algoritmični aparat. Ne. In zdaj, Eckhart se rad sklicuje pri tem na predsokratika na Psagoro, in podaja, da človeški um v resnici nima nič skupnega s stvarmi, svetovimi predmeti. Um je ločen v snovi in povsem svoboden.
ni podvržen nobenemu determinizmu in ni povezan s psihološko razumljenim in empirično izkušanim jazom, njegovimi potrebami in željami. Predvsem pa ni utemeljen sam v sebi, tako kot recimo to poznamo v okviru pojmovanja novoveškega subjekta, ampak je v globini porozno odprt v svoj izvor. Potem, no, Theo Kobus, en zelo zanimiv nemški zgodovinar filozofije, tudi ena knjiga njegova o invenciji, o odkritju subjektivitete, je šla pod nogos. No, Kobus pravilno ugotavlja, da um oziroma intelektus, citiram, po Eckartu ni samo dejavnost, ki bi postavljala samo sebe. Ni torej nekaj, kar bi se samo utemeljevalo. Izpolnitev uma ni samo refleksija. In tudi, če obstaja neka nase, vnašajoča se struktura človekovega obstoja, to ni njegova zadnja instanca. Um je namreč v svoji zadnji instanci, se pravi kot temelj duše, ravno nasprotno. Prepustitev vsakega samoutemeljevanja, izpraznevanje, odpoved vsake intencionalnosti, svoboda sama, konec navedka. Prav takšno razumevanje uma pa omogoča pri Eckartu veličastno filozofsko-teološko zgradbo, v kateri ni razpoke med filozofijo in teologijo, vedenjem in vero, svobodnim mišljenjem in temeljem eksistencialnim zaupanjem, ampak ravno nasprotno sprejeti vera poganja v brezmejno miselno iskanje, ki je zmožno preseči mišljenje, umski uvidi pa krepijo to, kar smo z upanjem prejeli iz izročila. Če citiram Eckarta, kakor nam reč to, da nočeš verovati, če ne umevaš, razkriva napuh in samovoljnost, tako se kaže ta tvoja lenoba in malomarnost, če z naravnimi razlogi in podobami ne raziskuješ tega, kar z upanjem veruješ. Zlasti zato, ker je vsako ustvarjeno bitje vsaj sled svojega stvarnika in na splošno učinek svojega vzroka. Konca je. No, skratka, Eckartovi latinski spisi so mesto, kjer mojster želi z besedami spodbujati duhovno preobrazbo poslušalca, da bi tudi on lahko sprejel enovito razvejenost tega, kar učijo Mojzes, filozof, se pravi Aristotel, in Kristus. V teh spisih se heterogeni diskurzi, svetopisanski, patristični, filozofski, naravoslovni, medsebojno prežemajo, prepletajo in oplajajo. Eckart želi pokazati njihovo harmonično ujemanje in dopolnjevanje, pri čemer se upira na ta svoj nauk, smo ga ravno poromenili, o ujemanju Božjega razodetja in umskih uvidov. Pri tem podvigu mojstra vodi program, ki ga je najjasneje obsedil v nemški pridigi 53, v kateri središnje točke svojega oznanjevanja nakazuje takole. Ko pridigam, zdaj citiram nekaj, ko pridigam, navadno govorim o odmaknjenosti in da mora človek postati prost samega sebe in vseh stvari. Drugič, govorim o tem, da se moramo znova uobličiti v prvotno, v preprosto dobro, ki je Bog. Tretjič, govorim o tem, da se moramo spominjati velike plemenitosti, ki jo je Bog položil v dušo, da bi človek z njo, namesto plemenitostjo, na čudovit način prišel k Bogu. Četrtič, govorim o čistosti Božje narave. Kakšen sjaj je v Božji naravi, to je neizrekljivo. Bog je beseda, neizrečena beseda. Konc navedka. No, ta program, ki je tukaj bil izrečen v nemški pridigi, se v polnosti uresničuje tudi v latinskih spisih. Vendar so nemškimi premiki in posebnimi podatki, ki se jih bomo na kratko za nadaljevanje ogledali. Skladno s tem programom nemške pridige 53 tudi Eckartovi latinski spisi stalno poudarjajo čistost Božje narave in neizrekljivo sjajo Božje narave. No, tukaj je sam še en tak kratek intermeco o Bogu, no, da je verjetno.
Danes se pač ta izraz uporablja, človeka izpostavlja nesporazumom, tudi če govori o preteklosti, o srednjem veku. Kaj je Bog? Kaj beseda Bog po Rekartu označuje? A lahko recimo, glede na to, kaj beseda Bog po Rekartu označuje, a mislim, da lahko kdo od vas reče, jaz ne verujem v Boga ali pa ne priznavam Boga. To ni mogoče. To je mogoče v nekem današnjem kontekstu, v tem, kjer pravzaprav povezujete z izrazom Bog neke predstave, neke ponovne fiksacije. Za Eckharta, pa kad bomo videli, je pa ta je Bog, Deus, oznaka ultimativne resničnosti, ki je tako, recimo, konceptualno in duhovno zakodira, da je pravzaprav ni mogoče zanikati. Vi lahko samo zanikate, vi lahko samo rečete, jaz se ne mislim s tem ukvarjati, jaz nočem tega, nočem slišati o tem, daj mi mir s tem. To je v bistvu neka realnost, ki je ni mogoče zanikati. To bomo videli. Še. No, skratka. Ta oznaka, to, da se neizrekljivost izreka, da se čistost evocira v jeziku, ki je prilagojen svetu časa, mnogoterosti in čutno zaznavnih besed. Da besede priklicuje absolutno besedo, logos, ki postaja neizrečen, koliko je v svoji božanski transcendenci nezaobjemljiv s čemkoli božanski. Ne? To so vse paradoksi, ki so konstitutivni za Eckhartovo duhovnost in misl tako v njegovem nemškem kot latinskem opusu. Zdaj, kako je Eckhartov nauk o božji neizrekljivosti združljiv z njegovim jezikovnim poznanjevanjem? Ta osnovna paradoks. Ne? Kako je, če je Bog neizrekljiv, kako pravzaprav o njem govorim? Takrat, čim začnemo o njem govoriti, čeprav govorimo o njem kot neizrekljivom, postane izrekljiv. Najprej moramo ugotoviti, da Eckhart, ki je o tem izjemno poglobljeno razmišljal, za govor o Bogu uporablja različne paradigme, kar sodobnega bralca brez dvoma zmede. No? To je recimo en tak delo, da si zapomnite. Eckhart uporablja za govor o Bogu različne paradigme. Zdaj vam jaz jih naštel nekaj, analiziral, ampak te paradigme so obstajajo. Ne? Mi smo navajeni v sodobnem diskurzu, da pravzaprav se bralc odloči, mislim, avtor se odloči za neko paradigmo in jo potem pač pelja skozi svoj celotni opus. Pregledu drugače s tem. On uporablja različne, najbolj temeljne, abstraktne, ontološke paradigme, zato, ker se pravzaprav približuje skrivnosti, ki jo ne more samo zajeti s tem, da bi uporabil eno paradigmo. In ravno s tem soobstojem ne, kaže na to skrivnost. No zdaj, prva paradigma je strogo apofatična. Se pravi, apofatika je, recimo, veda o neizrekljivosti, nespoznatnosti. Beseda Bog je v krščanskem teološkem izročilu označevala absolutni izvir vse nam dostopne resničnosti in utemeljujoče obzorje vsega spoznanja. Eckhart je tu sam prepričan, da je ta izvir povsem nespoznaven, neizrekljiv. Njegova resničnost je onstran vseh človeških podob, predstav in še tako vzvišenih pojmov in kategorij. Se vse to nanaša na ustvarjanje bitja, Bog pa je na rekordu ustvarjen. Lahko rečemo, da je Bog nič. Se je onstran biti in bivajočega. V okviru te paradigme lahko Eckhart provokativno zapiše, citiram, Bog je nekaj bivajočega samo za grešnike. Ens. Je samo za grešnike. Konc navedka. Zato Boga ne moramo razumeti, ne moramo ga umevati, ne moramo ga razvrti. Če citiram iz Eckhartovih latinskih pridig, on je namreč onstran vsakega imena, onstran vsakega razuma in uma, onstran biti in bivajočega, ese et ens. Če zvonil vam nekaj bivajanc, zastrigo z ušesem.
onstran biti bivajočega, katerega razlika je število in onstran vsega tovrstnega. Da pa je nad bivajočim in bitjo, je očitno, saj je vzrok bivajočega in biti, konc redka. No, v tej Egertu, recimo po fatični teološki paradigmi, lahko vidimo zeleno deliberat, pravzaprav preprost prevod Dionizija Areopagita v nek pozno-srednjeveški idiom. V duhovno-zgodovinskem oziru je to nedvomno čisti krščanski novoplatonizem, v globnem smislu pa gre za perennialno izkušnjo človeškega duha, ki je že v, v raznih starodavnih kulturah, poleg grške tudi kitajski, kot pričuje recimo začetek Dao de Jinga, indijski, kako kaže Neti Upanišad, dobival izredno močan impuls za občutje, da je izvir, iz katerega vznika sam in vse na tem svetu in vseh svetovih, povsem drugačen od česar kol mislivega, evidencijsko moč tega impulza verjetno lahko razumemo le kot nekakšno transhistorično manifestiranje izvora samega. Kot prvobitno razformirajočo informacijo absolutnega, pri čemer lahko to razumemo kot subjektni ali pa kot objektni rodilnik. No, če bi obstajala samo ta paradigma, je bila tudi teologija omejena na molk ali morda na potke, kako moramo v odnosu do svojega izvora molčati. In vendar v latinskih spisih srečamo mnogo besed. Krščanski apofatizem se v bistvu rojeva takrat, ko se besede izčrpajo, ko se beseda razgrne do svojih trdilnih in zanikovalnih meja in se dokončno zlomi v molitev. Zato si kontemplativni molk in himnična gostobesednost nista nujno vzkriž, kako vidimo tudi že kardionizijo Areopagitov. Ob resničnosti, ki se izmika v beseditvi in zapisu, beseda, pisana in izrečena, ni nesmiselna, ampak dobiva svoj skriti telos, svoj cilj, svoje gibalo in svojo spodbudo in smislo. Apofatična teološka pisava je v stalnem gibanju in razkošno prekipela prav zato, ker nikomu mora doseči svojega cilja. Mojster to, mojster Eckhart, to skrajno zgoščeno v eni od latinskih pridi 24. Izraz z dvemi besedami. Oporte tranzire. Iti, odhajati, moramo čez. Stalno. Stalno moramo pot v onstran. Absolutna resničnost nas končno presega vse besede, zato morajo te, drugače kot v nihilizmu, radikalnem skepticizmu, prav v svojem preobilju postajati ikone posledne tišine in kaže poti k njej. No, zdaj, to je ta prva paradigma, apofatična. Zdaj gremo pa drugi, henološki. Prvi izstop iz radikalne apofatičnosti je v tem, da Eckhart znova v varianti novoplatonske konceptualnosti misli Boga kot eno, umno. To je seveda skladno z osnovnim bibličnim naukom, po katerem je eni medini Bog, alfa in omega, začetek in konec vsega. Ta druga henološka paradigma Eckhartovega govora o Bogu, henološka, to je sestavljeno iz grškega hen, eno in logos, ne, se pravi nauk, beseda. Ta henološka paradigma ostaja po svojem smislu zelo blizu čistemu apofatizmu. Ob njej postane jasno, da Eckhart govori o enem predvsem kot o šifri radikalne transcendence. Če navedem njegove besede, kot eden se Bog naznanja prvič, ker Boga spoznavamo z zanikanjem. Je namreč nedvomljiv, konec navedka. Mojster nasledi Platonovega parmenida njegovih novoplatonskih komentarjev, zlasti pa krščanskega, že omenjenega novoplatonika Dionizija Areopagita, v središče svojega iskanja postavlja skrivnost transcendentne enosti, ki razbija vsak pojmovni malik, ki bi se lahko ga v njej ustvarjali. Ne? Zdaj, enost je, če opazujemo končno realnost, je lastnost resničnosti, ki je više od druge in ji predhaja. Recimo,
en vid splošen pojem v primerjavi z mnogoterostjo očutno zaznavnih stvari. Zato v najprvotnejšem pomenu značuje radikalni izvor, ki presega vse stvari in pojme, ter jih globinsko vzpostavlja. To eno za Eckharta ni del totalitete, ni del celote. Eno je nekaj, kar predhaja celoto. Je njeno radikalno presežno počelo, ki za svojo integriteto ne potrebuje nič mnogoter. No, Eckhart ob tem razvija zelo zanimiv pojem nerazločenosti in distinkcija. Za njega je pravzaprav Bog resničnost, ki je ne moremo miselno zajeti s tem, da bi jo kontrastirali s čemarkoli ustvarjenim, čemarkoli nam znanim, se je takšno kontrastiranje v bistvu omejevanje brezmejnega. Za naše končno kontrastirajoče mišljenje je namreč tudi sam pojem absolutno semantično relativen. Absolutno je za nas pogosto le to, kar zapostavljamo relativnemu. In ravno s tem lahko zgrešimo polni pojem resnično absolutnega. Vsaj ta postane pojem, ki je relativno glede na relativnost. Zato je Eckhartov pojem nerazločenosti, ta indistinkcijo za razumevanje odnosa Boga in vsega ne Božjega, tesno povezan s pojmom enega, umu, in henološko paradigmo govora o Bogu. In je dialektično paradoksom, zdaj pa navajam Eckhartove besede. Nič ni hkrati tako nepodobno in tako podobno čemu drugemu kot Bog in stvarstvo. Kaj namreč tako nepodobno in podobno nečemu drugemu kot to, česar nepodobnost je sama podobnost in česar nerazločenost je sama razločenost. Ker je on, namreč Bog, razločen zaradi svoje nerazločenosti, je bolj nerazločen od stvarstva, čim bolj razločen. Ker je podoben po nepodobnosti, je bolj podoben stvarstvu, čim bolj mu je nepodoben. Konc navedka. No, zdaj, v tretji paradigmi pa Eckhart misel Boga kot čisto bit, esen, ter z aluzijo na znamenito metaforo iz Gregorja iz Nazianza in Janeza Damaščana, ki je uporabil izraz ocean bitnosti, pelagos tezusias, ki jo je pozel tudi Eckhartov sodobnik Dante, zapiše, da je, citiram, Bog ocean neskončne substance, ki ima vse, omnija. Konc navedka. Zdaj, če prva paradigma apofatična, ne, druga henološka, lahko to tretjo paradigmo govora o Bogu v latinskih spisih imenujemo teoontološka. Nemec je on se glasi esse est Deus, bit je Bog. Ta Eckhartova trditev je nasprotil z razplasteno Aristotelovo ontologiko, ki je raziskovala mnogoterost pomenov biti in bivajočega in je v visoki scholastiki postala predmet izrednega zanimanja. Pomen glagola esse in deležnika ens omeji zgolj na stvoriteljsko počelo vsega. S tem se mojster ne izogne Aristotelovemu vprašanju, kaj je bivajoče, ampak ga radikalno relativizira in postavlja nov kontekst. Edina absolutna bit stoji nasproti zgolj navidezni biti ustvarjenega, ki jo Eckhart za razliko od biti sploh označuje tudi kot biti to in ono, esse hoc et hoc, ali oblikovno bit, esse formale. In zdaj tukaj je ta paradoks, kaj je zelo težko nam razumeti, imeti bit v svoji lastni obliki, biti to in ono, se pravi to, kar smo, recimo, mi tukaj, kar je miza, kar je vsak od nas in tako naprej. Za Eckharta ni le nekaj slabotnega in spremenljivega, ampak je v zadnji instanci nič. To je ta teoontološka paradigma. Poslušajte zdaj, zakaj je to. V tem nenavadnem pomenu niča ustvarjenih biti se znotraj teoontološke paradigme steka več semantičnih odtenkov. Prvi izhaja iz temeljnega judovsko-krščanskega prepričanja, da so vse stvari ustvarjene ex nihilo, iz nič. In zato trajno ontološko zaznamovane s to svojo originarnostjo, ne, tem, latinski origo, ne, začetek, izvor, temelj. Eckhart odločno poudarja,
da stvarjenje iz nič, pravzaprav pomeni trajno ničnost ustvarjenega bitja, ki vedno biva zgolj po Božji biti, po stalnem stvoriteljskem samodarovanju delujočega, po kreacijo kontinua. Nič ni bilo, svet ni za Eckharta bil ustvarjen, ampak je vsak trenutek ustvarjan. Ne da bi bil vsak hip ustvarjan, bi vsak hip padel v nič. To je ključno tudi za njegovo duhovnost. Ustvarjenost, ustvarjanje v tej paradigmi nenehno prejemanje tuje, namreč Božje in edine resnične biti. Biti konkretnih stvari, mene, tebe, kjer je bolj predmeta, sploh ni last na tem stvarjem. Ustranjene ustvarjene bitja so samo v sebi nič, strogo vzeto niso, kar jasno vidimo potem, čeprav si močno tega videti, da so vsa ta bitja radikalno spremenljiva in medljiva, povezana z nekim časom in začasno obliko. No, v tem se ne skriva nikakršen nihilizem v sodobnem pomenu besede. Anastasia, Anastasia, velikanka Wendlinger je pred kratkim lepo ugotovila, da je po Eckhartu ničnost ustvarjenih biti pravzaprav njihova dovzetnost za radikalno drugo, za poboženje. Citiram, gospod. Z govorom o niču ustvarjenega bitja Eckhart ne želi očrniti njegovega ontološkega statusa v primerjavi z Bogom, niti njegovih naporov, da bi dosegli Boga, temveč le upozoriti na njegov potencial biti eno z Bogom na način, ki je radikalno različen od česarkoli, kar si lahko zamislimo na način ustvarjenega bitja, konec navedka. Povedano drugače, sposobni smo abstrakcije od vsega in od samih sebe, vendar ta svobodna duhovna gesta ne sme biti določena, kontrolirana, nadzorovana s kreaturnimi ontološkimi kategorijami. Naše izničenje v tem globinskem smislu je pravzaprav radikalna možnost razprtost za popolno in nemisljivo transformacijo v posem transcendentnem. No, zdaj, da ne bom čase zmanjkal, skratka, to. Vsej, v osnovi je jasno, skratka, zdaj smo te tri paradigme, ki bivamo obdelali. Če je v prvi apofatični teološki paradigmi Bog brez biti, v kakršnem koli končnem razumljivem pomenu besede, in če v drugi hemološki paradigmi Bog eno, iz katerega vse izvira, in v katerem je zadijeno vse mnogotero, je v tretji paradigmi Bog edina bit, ki v sostvoriteljskem aktu posoja vsem stvarem. Stvari, o katerih mislimo, da bivajo in jih zaznavamo kot bivajoče, same po sebi ne bivajo in nimajo resnice. Le koliko je v njih Bog, so in so resnične. Zato vse stvari v svojem izposojenem končnem obstoju in celo v svoji grešni odpadnosti od Boga globinsko hrepenijo po čisti biti. Eckhart z močno prispodobo zapiše, da je vse, kar je ustvarjeno, citiram, lačno in žejno Božje biti. Prva apofatična in druga hemeneutska paradigma Eckhartovega govora o Bogu sta duhovno zgodovinsko gledano novo platonsko provenjence, tretja pa je nekakšno kršansko parmenidovstvo, ki je navidez nasprotno novo platonskem govoru modelu absolutno na obljubini z njim konvertibilno. Pomen te paradigme je zlasti v tem, da povsem dekonstruira zdravo razumsko vprašanje, ali Bog biva, saj nam odgovarja povsem odvisno od tega, kaj pač razumeš besedo Bog in z glagolom biti. Različne paradigme govora o Bogu zarisujejo neprostorsko topologijo očitne skrivnosti, ki jo zaznamo intuitivno, se pravi Eckhartovem pomenu intelektualno, umstvo. Kot prvobitno metafizično evidenco, do katere ni ustrezne diskurzivne poti.
v tej ontološki paradigmi je Bog absolutni a priori. Eckhart odpravi razumsko dokazovanje Božjega bivanja, recimo za razliko od velikih skolastikov, zlasti recimo Tomaževih petih poti in tako naprej, ker želi naše umevanje usmeriti k resnični božanskosti Boga ter povsem transformiranemu in subvertiranemu pojmu biti. Če to subverzijo in transformacijo intuitivno dojamemo, nas takoj predstavi v neskončni horizont, v obzorje absolutnega. Sam pristanek sprašujočega na dejstvo, da karkoli res biva, namreč pomeni, da je že implicitno priznal absolutni, brezčasni ese, biti, ki pa je le predverje božanskega Boga, tisto, kar je njegov atribut, ki ga Bog sam v svoji aseiteti, se pravi v tem, kar je on sam po sebi, neskončno presega. Ugledna je kot slovka Marie Vanje, opozarja, da mojster v predvoroku opus tripartitu ne zapiše, da je Bog bit, temveč da je pravo bit Bog. Ta inverzija po njenem branju pomeni, da Eckhart tudi v tej ontološki paradigmi govora o Bogu ne pozablja apofatizma, ampak želi na drugi način poudariti, da živega Boga razodetja ne moramo upljeniti v pojem, naj bo ta še tako abstrakten. Bit je zgolj ime božanstva, ki se v svoji lastni resnici izmika vsakemu konceptu. A to ne pomeni, da bo bila bit tuja. Bit v kateremkoli mogočem pomenu nikdar ni nič širšega od Boga in obenem zanj ni meja, temveč je v svoji čistosti eden izmed vidikov njegove neskončno in pojmovno neizčrpne resničnosti. No, s tem prihajamo do četrte in zadnje paradigme Eckhartovega govora o Bogu v latinskih spisih, se samo kot provizorična rešitev pomenih paradoksov včasih kaže noologija. Sodobno pojmenovanje, ki izhaja iz grškega nous, um, logos, nauk, se pravi nauk o umu, ne, teorija intelekta, nauk o Bogu kot čistem umu. Ta ima včasih čisto aristotelsko-tomističen značaj, če citiram Eckharta. Potem tako se očitno kaže, da samo Bog v pravem pomenu besede biva in je um oziroma umevanje in da je preprosto um, ne da je bil kaj drugega. Torej samo Bog prek svojega uma privaja stvari v bit, saj je samo njen bit umevanje, ese est intelligere. Konc navedka. Že v svojih pariških kvestijah Eckhart podaja tudi drugačno novološko zamisel, zelo zanimivo in zelo nenavadno, po kateri moramo Boga misliti kot čisto umevanje, ki nima biti, v kakršnokoli nam razumljivem smislu. Tu namreč Boga označi sintagmo puritas essendi, ki pomeni paradoksno tako čistost biti kot čistost od biti. Čisto umevanje, po Eckhartovem nauku, čisto umevanje brezčasno, na brezčasen način, na večno kauzalen način utemeljuje Božji ese, Božji bit kot nekaj drugotnega. Bog, ki sam ni bit in nima biti, se utemeljujoči misli kot bit in je le v tem pomenu čisto ese. Ta paradigma je na svoj način tudi metaontološka, a vendar ni radikalno apofatična. V duhovno-zgodovinskem smislu njem sprejema varianto aristotelske teologike, kakršno je Stagirit zasnoval v metafiziki lambda s pojmom umevanja, noesis noesos, ne? In so jo poglabljali njegovi antični razlagalci. Ta teologika je tu izvirno integrirana v krščansko, novoplatonski nauk absolutnem in obenem napoveduje, in to močno napoveduje, novoveški idealistični pojem absolutnega subjekta. Z izvirno vpeljavo paradoksnega pojma absolutnega uma ali besede logosa, ki ni nič bilojočega, ampak presega kakršnokoli nam znano bivanje, Eckhart miselno odmakne pojem Boga od vsakega popredmetenja in neduhovne postvarelosti, vendar ne izbriše pretanjene analogije, kar je pomembno, med nami samimi kot mislečimi, duhovnimi, umskimi biti in absolutnim izvorom vse resničnosti.
Pomen te paradigme je predvsem v tem, torej, da ohranja temeljno svetopisensko razodetje v človekovi bogopodobnosti, ki jo postavlja v najglobje duhovno jedro človeške osebe. No, zdaj je še zelo malo časa ostal te štiri paradigme, no, govora o Bogu, sem nekako delal, zdaj bi mogoče nakratko še ta tip Eckart uporablja seveda to pluralnost paradigem za formuliranje zelo zanimive, globoke in prepričljive trinitarne teologije, se pravi razumevanja Svete Trojice, razumevanja Božjega učeločenja in ravno zato, ker mu ta pluralnost teh nastavkov omogoča, da te centralne dogme krščanske teologije razume kot radikalno skrivnost. In da pravzaprav vedno na konc po vseh teh njegovih globokumnih razlagah nastopi nek apofatičen korektiv. Tisti, ki boste te izvlečke dobili, zbral sem tudi na to besedilo iz latinskih pridig, ki je zelo zanimivo, po dolgi pridigi, kjer razlaga na poglobljen način skrivnost Svete Trojice, na koncu piše, kar je pač prav v tistem času, si neverjetno drzno, prav vsak človek je žnivc, ne, v bistvu nič od tega, kar govorimo o Sveti Trojici, v bistvu ne drži. Ne. Ampak vse pa je nekaj v Bogu, kar v bistvu ustreza temu, kar izrekamo, kakrat, ko govorimo o Sveti Trojici. To je Eckart, ne. To je Eckart. V bistvu vsi ti obrati, vsi ti paradoksi, ki hkrati varujejo to zadnost, skrivnost ultimativne resničnosti, ne. Ampak vedno z nekimi pridržki, ne da bi se zapletil kakršnokoli podličanje lastnega uvida ali pa nekaj lastnega mnenja. No, zdaj, Jan je rekel, da ne eno zelo govorim. Redko te imamo tukaj, tudi ko moti podačeš, dve šolski uri imamo. Ja, mislim, zdaj ne vem, eno uro pa potem še pol ure debate, zdaj mogoče bi sam še nekaj, no, govorili smo o tem pomenu latinskega spisja za razumevanje Eckartovih spisov, spoznali smo te paradigme, nisem mogel to, kot bi želel spregovoriti o tem, kaj to pomeni za razumevanje trinitarnega nauka in kristologije, ampak glede na to, da je to, no, seminar o mistiki, ki bi na koncu zaključil vsem še z neki strani, da preberam oziroma komentiram o Eckartovi duhovnosti, kot to se izraža v latinskih spisih, če je to vredo. Zdaj, prav ta kristologija, visoka kristologija, ne, Eckart v latinskih spisih, nas vodi k kategoričnemu imperativu samozanikanja, samoizničenja, odmaknjenosti od vsega ustvarjanja. To so Eckartovi temeljne nauke, ki jih stalno ponavlja. Zdaj, bistveno pa je, da to za njega je potegnil v samo kristologijo, da mu pomeni udeleženost v neki velikonočni dinamiki Kristusove smrti in ustajenja. To je povezalo sprejemamo že od nemških zgodnih in erfurtskih poučnih spisov, poučnih pogovorov. V latinskih besedilih Eckart podaja duhovne nauke zadevno drugačno terminologijo kot v nemških pridigah. Redko evocira semantično polje praznine, pustinje in puščave, ki je značilno za nemška besedila. Pogosto je pa rabi prispodobo golote oziroma nagote, nuditas in pridevniško nudus, kar ustreza srednje visoko nemškemu pridevniku glos. Izkušnjo predanosti, te gelasenheit, sproščenosti, predanosti, zapustitev vsega, izraža zlasti z glagolom exue, ki pomeni sleči ali vreči sebe, zalučati daleč proč.
S prispodobo oblačilno je naravno povezana metaforika oblačenja. Duša se mora sleči, da bi lahko ponovno oblekla ženitvena božanska oblačila eskatološke svatbe. Greh je nam za Eker, kot prav, ne golota duše, ki se obleče v nekaj, kar ni Bog, in s tem onemogoči izkustvo neposredne Božje navzočnosti. Oblečenost v karkoli ustvarjeno je ovira, prepreka za zavinjenje z neustvarjenim. Predanost Bogu zahteva zapustitev vsega, kar je zunaj, v prostoru, časi, materiji in številu, no s tem se vračamo k temu, kar izkušamo v bolezni, kar se načetko govorim. Prosto, čas, materija, število. A tudi ločitev središča duše od vseh podob in notranjih predstav. Popolno nenavezanost na lastne misli in občutja, te nazadnje popolno samo zapustitev in samo zanikanje, kognitivno in volno sebe izničenje. Pri takšnem govoru hitro pomislimo, da je to sicer lepo slišati, ne, ampak da je to v življenju nemogoče doseči. Kako bi recimo, lahko bil izničen nekdo, ki piva. In da gre za nekakšno religiozno retoriko, z dole prispodobe, ki izražajo subjektivne občutja z pobožno pretiravanje in to. In da to ne drži. Eckhart, lahko širša krščanska tradicija, svojo me-ontološko, se pravi tam, ne-ontološko terminologijo, vedno res misli to, kar zapisuje, čeprav je njegov govor pogosto eliptičen, ker zahteva dosledno predstavljanje, mislim, kar zadeva dosledno predstavljanje metafizičnih utemeljitev. V razlagi te ontološke paradigme govora o Bogu, ne, sem povdaril, da je ničnost duhovnega ustvarjenega bitja pravzaprav ontološka možnost razpreti se za povsem drugo. No in to je tudi za razumevanje Eckhartove duhovnosti zelo pomembno povdarek. Naravno duhovnega življenja namreč abstraktna terminologija ni konceptualna igra, ampak označuje vrsto zavestnih, svobodnih, duhovnih odločitev, ki habitualno, se pravi z neko navado, radikalno konfigurirajo naše izkušanje in doživljanje realnosti. Le s ponižnim samoizničevanjem, ki se odmika od osi, na kateri se razvijajo nasprotujoča si duševna stanja, lahko po Eckhartu dosežemo ekvanimitas, se pravi notušnost, neskaljeni mir v središču duše. Tega je po njegovem nauku treba ohraniti v kakršnih koli zunanjih pretresih in notranjih čustvenih turbulencah, ki so kot del našega zunanjega človeka na površinski ravni seveda neizogibne. Koliko se odmikamo od mogotelosti in se iztezamo proti preseženemu enemu, bolj ohranjamo notranjo spokojnost. Samo izničevanje zahteva napor volje in uma, a dovrši ga lahko le Bog sam, se človek zato nima moči. Izredno pomembno pa se zavedati, da izogibanje osi, na kateri se dogaja naša duševna stanja, ni nekakšna etično-moralna atletika, nekakšno najčloveško herojsko prizadevanje izogniti se na čemu, kar je tako ali drugače danost naše narave. Če Eckhart beremo tako, da povsem napačno razumemo. S svojim etičnim naukom nas namreč od naše fiksacije, tako napuh kot sram, stazan, laž, iluzija, želi pomakniti bliže k naši resnici, ki je ravno stvar radikalne krhkosti, prepuščene izpostavljenosti. Zdaj citiram enega avtorja, ki je pisal zelo lepo o Eckhartu v povezavi z mentalno hendikepiranje ljudi. Citat. Z Bogom smo eno v globinah svoje ontološke odvisnosti, omejenosti in ranljivosti. Onstran iluzij v tem, da posedujemo sami sebe, onstran svojih normalnih načinov vedenja, onstran prisil in pojmovnosti jezika. Boga poznamo in smo z njim v odnosu tako, da polno stopamo v to, kar je že tu,
ne zaradi svojih sposobnosti, temveč zaradi svoje narave. Kot ustvarjeno bitje smo narejeni po Božji podobi in dovzetni za navzočnost in samo priučevanje stvarnika, ki stalno prebiva v nas in nastalno podarja nam samim in v njem naj delamo svoj dom. Za označevanje polnega stopanja v to, kar je že tu, Eckhart v latinskih pridigah uporablja tudi novo zavesna glagola zapustiti in zanikati, relinquere in abnegare. V prvem glagolu srednjeveško oko vedno odmevalo Petrove besede iz Matejevega evangelija, zapustili smo vse, da bi ti sledili. Drugi glagol pa srečal v latinskem prevodu Kristovih besed, kdo hoče hoditi za menoj, pa bi se nekdo ne hoče slediti, naj se odpove samo sebi. Mojster premakne pomen Jezusovega poziva od odpovedi premoženju oziroma materialnim dobrinam k notranji odpovedi vsem ustvarjenemu in tudi samemu empiričnemu sebstvu, jazu. Po njegovem prepričanju je očitno, da nam Kristus ni naročil samo za odpovedi kot nek rigorističen diktat, temveč kot osrečujočo možnost participacije v svojem načinu življenja. Po besedah Pavlovega, pisma Filipljanom, če sam spomnim to, se je Božji sin v svojem očeločenju izničil, eksinanjiviti in ponižal, umiljaviti. Vendar Eckhart ve, da se v tem razkriva le večna resnica notranje kenoze, se pravi tega nenega samo izpraznevanja, samo darovanja Božjega življenja. Odpoved samemu, torej samemu sebi, torej pravilno razumemo eno podlagi nauka o logosovem človečenju, ki pa zrceli življenje trojice. Predanost, gelassenheit, ta izročenost, odpoved samemu sebi je teomorfen, se pravi po Bogu oblikovan odgovor na Božjo milost, ki do nas prihaja po Kristusu in v njem. Zdaj, mojster v svojem duhovnem nauku ni voluntarističen ali pa emocionalističen iracionalist. Pozorno in natančno analizira naše duševne zmožnosti in pri tem skladno z dominikansko tradicijo in polemiki s frančiškansko odločno poudarja središčno vlogo uma, intelektus, ki ima zanj prednost pred voljo, voluntas, in je tudi korenina svobode, radix libertatis. Vendar se to poudarjanje ne izteče v intelektualizem. Mojster pri razlagi duhovnega življenja rabi podobno strategijo kot pri teologiji, ne, tem, kar sem na začetku govoril, teh različnih paradigmah. Po eni strani poudarja osrednji pomen mišljenja, tako kot v novološki paradigmi govora o Bogu, po drugi strani pa se hkrati apofatično odpoveduje njegove absolutizacije. Glede duše namreč v latinskih pridigah trdi, da onstran najvišjih duševnih moči, tudi onstran uma, v nas obstaja nekaj višjega in bolj intimnega, bolj notranjega. Gola bitnost ali golo bistvo duše, nuda, esencija, anime, ko se nekaj besede, oziroma bit duše, ese anime, ki je v njej na najbolj intimno in najčistejšem kraju. Eckhart to imenuje tudi najvišja točka oziroma vrh duše, vertex samega. V predanosti, samoodpovedi in samoizničevanju duša tako se stopa v svojo največjo globino, kjer je vzročen izvir. Mojster pri tem izpostavlja tudi henološko dimenzijo boštva, ko govori o goloti, ki je potrebna duši, da bi postala sama enovita in da bi se zedinila z enim. Ne gre torej preprosto za beg iz sveta v samo, za prizadevanje silnim naporom volje in mišljenja doseči popolno brezčutnost in indiferenco do vsega, kar je končno, zunanje oziroma časno, temveč za duhovno alkimijo, ki nam prek osvoboditve od vsega in zlasti od nas samih, v neskončnem Bogu, kjer že smo, omogoča drugačen odnos do sveta in samih sebe, svobodo, s katero in iz katere lahko že tu in zdaj, neodvisno od kakršnih koli okoliščin, zaživimo absolutno življenje. In na koncu zaželim
vsem vam in sebi, da bi nam to nekako uspelo. Zdaj, kar tam besedami, da bi hoteli tako živeti, da bomo to večno izkušali in nam Bog pomaga. Hvala za pozornost. Hvala, Gorazd, za to čudovito predavanje. Skoristimo še te minute, ki jih imamo na voljo, ne vem, če je potem predavalnica zasedena v naslednji šolski uri. Izkoristimo to še za vaše vprašanje. Govoril si o teh štirih paradigmah, teoloških paradigmah govora o Bogu. In zanima me, a je v Ekertovih tekstih kakšen prelad teh štirih paradigem v smislu kontemplativnih praks, torej, a so to ločene, a je ena praksa, ki zaobsega vse štiri paradigme, a so tudi kakšni nastavki za neko raznovrstnost kontemplativnih praks, ki peljajo do tega, kar se nam na koncu zaželeli. Mislim, to vprašanje o Eckart ne govori zelo jasno in razločno o teh praksah. Ne. V bistvu obstaja neka knjiga, nemška knjiga, ki jo imam, ki jo lahko tudi posredujem, ker nek avtor poskuša prav to iz tekstov analizirati ven, kakšne prakse ne bi se skrivalo vzadu. Ne. Problem je tle, da je dosti tega je pri Eckartu predpostavljeno. No. Mislim, treba se zavedati, on je bil dominikanc, kjer dominikanci so bili pač nek beraški red, ki so imeli pač jasno strukturirane prakse, molitve in tako naprej. Vsak dan. Teh stvari ni bilo treba posebej eksplicirati v besedilih. Eckart je, mislim, njega zanima, on predpostavlja neko zelo strukturirano življenje tih kliničnih praks, ampak on ga v bistvu problematizira. To je tista njegova poanta. Njega zanima tista točka, kjer te strukture lahko postanejo nekaj, kar hromi duhovno življenje. No. To, s tem se on ukvarja. S tem, da to ne pomeni, da bi on imel karkoli proti, ne, tem praksam. On to predpostavlja, ampak zanimajo ga neke točke, kjer lahko običajne strukture duhovnega življenja postanejo nekaj brez poti. Ne. Brez poti. Ne. In on na to reagira. To je pravzaprav najbolj značilno za njegov duhovni nauk je to. Ne. Nenavadna perspektiva, no, ker je treba te predpostavljene duhovne prakse rekonstruirati, ker ne govori dosti o tem, nekaj govori, ampak ni pa tega glede na količino opusa, ni tega veliko. Poudarki njegovi temeljni so pa pravzaprav ravno problematizacija nekih ustaljenih duhovnih praks njegovega časa in njegovega okolja. Na to, recimo, običajno on je, on vedno znova poudarja, da je treba, da ljudje povezujejo izkušnjo Boga, ne, po duhovnosti z neko konkretno prakso. Ne. Da pravzaprav s tem se navezujejo v neko konkretno prakso in pravzaprav ta praksa začne domešati Boga. Ne. Da v bistvu treba razviti tako duhovno odprtost, kjer lahko Boga najdeš posod. In da kakšno kolno razvajanje na neko konkretno prakso, da je lahko zelo dobro izrečeno. Zelo pogosto njegovo upozorilo. Te štiri paradigme omogočajo ravno to, da se človek ne zacikla v
To bo to, jaz mislim, da tle, kar je zelo, kar je fascinantno, kar je veličastno, kar je nek način nepresedljivo, ne, pri Eckhartovi duhovnosti je to, to visoko pojmovanje Boga, to, ki je osnova zdrave duhovnosti. Ne. Vedno neka nezdrava duhovnost vedno izraža, mislim, izhaja iz nekih naših, iz naših predstav Boga. Mislim, ko ta visoka Eckhartova teologija, pravzaprav vse te, te naše, naše fiksacije, naše predstave onemogoč in na srečo postavljajo neko svobodo, neko odnose z absolutnim, ki je čutiš, da se na tem lahko zgradi na neka zdrava duhovnost. Tudi malo na vezavi na to, ne. Bi lahko to razumeli kot neko drugačno obliko molitve, kakšna je recimo vloga molitve, mogoče te štiri paradigme, kot eno tako preformuliranje molitve. Mislim, Eckhart je, obstaja neka kratka razlaga, tudi na govor, ki ni, ni posebej izvirna, je zelo, zelo zgodan spis. Drugač pa, mislim, Eckhart je človek nedvomno stalne kontemplacije, ne, to je pravzaprav geslo dominikancev je bilo kontemplata alis, ne, tradere, ne, v bistvu to, kar, kar smo kontemplativno vzrli, pač izroča drugi, ne. In celotno to življenje je pravzaprav bilo življenje nenehne molitve, nenehne kontemplacije, ampak seveda se treba vprašati, kaj sploh je molitev za to, ne, mislim, kaj je molitev za, ne. Seveda ne gre tukaj za dominikanci so imeli, jasno, te cikle ustnih molitev, nekih ur molitvenih in tako naprej, ampak bolj pomembno je bilo to, da je šel tukaj za stalno porne nekne mentalne molitve, neke kontemplativne usredotočenosti na Boga, tudi na tvoj izvor. Ne. In tukaj je nekaj počasno glavo, res mojstera, ne, ki pravzaprav kaže, kar mislim, da je strašno pomembno, ne, da se moramo v svojem življenju spraviti v neko držo, kjer naš odnos do Boga ni več stvar zavesti, mišljenja, ampak je pravzaprav ta odnos globi. On nekje prav, v nemškem tekstu, ne, prav, ne imej mišljenega Boga, ker če bo zginil misel, bo zginil tudi Bog. Moš imeti bitnostnega Boga. Se pravi, kaj to pomeni. Mislim, tistega, ki je, ne glede na ki je vzloč, ki je resničen, ne glede na to, a ti misliš o njem ali ne misliš. Ne? In to je tista neka raven, pravzaprav, ki je seveda zelo, zelo težko fenomenološko ali pa to, ampak verjetno vsi čutite, za kaj gre tukaj, a ne. Eckhart stalno želi z neke površine odnosa predstaviti stvari v globino. Tam, kjer pravzaprav ni mogoče ničesar izgubiti, ne. To je ključno, ne. On je, a veste, tudi zelo preprosto, ne, da rečem, on je, to so bili ljudje, ki so živeli v časih, ki so še slabši, kot današnji bili, ne. Bi so bilo res vojne, brezvladje, bolezni, kri je teklo v potokih, cerkev je razpadala, vse bilo narobe, ne. In oni so, mislim, ta visoka duhovnost, ne, je v bistvu odgovor na te zelo, zelo, zelo konkretne družbene, osebne travme, navzočnost smrti, navzočnost. In v tem smislu gre za zelo, ko bi rekel, krvalo resne zadeve. Ne. Eckhart v tem smislu želi in tudi mislim, da mu uspeva. V tem je njegov
njegov čar in njegova privlačnost. Ne. V pranju njegovih tekstov čutiš to nek človek, ki mu je uspel v nekem zelo težkem času, v zelo težkih razmerah, tudi v neki zelo tragični osebni zgodbi na vse zadnje, ne. Narediti nek preboj duhovno, v sfero neke duhovne svobode in spravljenosti z absolutom in miru v njem. Ne. In to mislim, da je tist, kar je pač rečeno privlačno, samo ostra Eckart. In kar je, to tudi nisem povdaril, še bi želel. Eckart je v bistvu naša zgodba. Ne. To je, mislim, verjetno vsi čutite, da pač živimo sred nekega bolj ali manj dekadentnega sveta, evropskega, ne. Ampak Eckart je Evropa. To je v bistvu, to je neka duhovnost, ki je tudi visoka, kot kjerkoli, na kjerkoli kontinent, gledate, kjerkoli civilizacije veličasne, to je ravno tako globoko, ravno tako visoko in to je tudi tukaj. To je nekaj, kar je dejansko iz te kar je res ponos te Evrope, ne, kar je, to se mi zdi, mislim, mene to vedno fascinira, da pravzaprav so te reči bile v tem teh prostorih blizu, da je ta tak visok cvet kulture in duhovnosti, da je nastal, da ne vem, da smo v tem smislu lahko ponosni, da smo Evropejci in da imamo lahko še neko upanje. Ne? Če je to nekoč tako nastavljeno, tako živelo, lahko vedno znamo tudi živelo. Razloga, da ne. Gospod je želel najprej nekaj vprašati, pa potem ne vidiš. V bistvu sem že skoraj dobil odgovor zdaj. Hotel sem pa vprašati v zvezi s temi duševnimi, duhovnimi, človekovimi zmožnostmi. Ker v predavnju ste omenili razum, um pa voljo. Zdaj metafizika pa včasih še za doživljanje lepote govori o nekem notranjem doživljanju srca. V bistvu v tej smeri sem mislil vprašati, kako je to pri most leta. Ampak se mislite, ja, da sem v bistvu odgovora že dobil. Ja. Mislim, zdaj ta nauko te potencije anime, ne, duševne zmožnosti, to je bila pač tema, seveda potegana iz Platona, Stoje, pa zlasti aristotelske psihologije in v srednjem veku so se s tem zelo dosti ukvarjali, s to klasifikacijo tega in osnovna spora, ne, v Eckartovem času je bil med frančiškansko teologijo, ki je bila v tem smislu bolj emocionalistična in je podala recimo srce v tem smislu, kot je to dobil pomen danes, čeprav recimo v bibličnem času ali pri crkvenih očetih je imelo bistveno širga, ne, in pa med dominikansko teologijo, ki pa poudarjala primat uma, ne, intelektus. Zdaj, seveda to nikoli ni bilo tako preprosto, da bi nekako izpadal, no, bolj se mi zdi, da to bila neka socialna igra, če si ti bil dominikanc, si moral to zagovarjati, ne, čeprav si lahko imel drugačno mnenje, ampak si moral to tako, vsak izmed teh velikih mislecev je pravzaprav poskušal integrirati neke globije uvide tudi druge antropološke šole v svoj lasten nauka. Ne. Eckart ima tle zelo kompleksen nauk, ne, v bistvu bi lahko o tem govoril celo predavanje. Kaj s temi duševnimi zmožnostmi, ne, v bistvu en francoski fenomenolog je pred kratkim napisal knjigo, Eric Monjean je napisal knjigo o teh prisons, ne, se pravi, teh zmožnostih duše pri Eckartu. En zelo, zelo dober razlagalec Eckarta, tako da vas napotujem v to, če vas zanima. Torej, ne vem, če vam uspel izraziti zadeve, torej, govorili ste o njegovi popolni kontemplaciji. Kako je on umeščal svojo
ustvarjalnost in aktivnost, to, kar imamo zdaj od njega. Ne? Ne, to je bil čisti fenomen, ker on je bil, mislim, v tem smislu, on je bil visok, ne samo profesor na Pariški univerzi, ampak on je bil visok predstavnik svojega reda. On je bil, ne vem, tam si preberte tem zgrečkom, ne vem, provincial tam skrbel za 50 samostanov, zidov. Skratka, ukvarjal se je z skupom nekih zelo, zelo praktičnih stvari, pri čemer, ne, to podarjam, kar me hodil okrog po celi Evropi, kjer so imeli ta srečan, recimo, te generalni kapitli dominikancov, in tukaj mi je povedal to, pred nisem to nazaj, nisem tega vedel, kar tam bereš, ne vem, ja, bil je generalni kapitel v Toulouse, v Strasbourgu, v Piacenci, Dominikanci po svojem, po pravilu svojega reda niso smeli jahati. Oni so morali se tudi peš pripoliti. Ni smel na konja, Dominikanci. Ne, se pravi, moj se rekel, ne samo, da je v bistvu predaval, da je v bistvu, da je bil pravil red, ampak on je celo Evropo prehodil peš, sem in kje. To je noro. Na se najboljš pomislek, da smo najboljši videli, da je tako sprejpisati, kot hodilo. Ja, slovo, seveda. Gotovo, da je to, seveda. Ne. Mislim, je pa danes, ne, si res težko predstavljaš, ne, da je... Ampak, da je to res to glavno. Jaz se nekaj, pa to vprašal, na začetku si govoril ful, nisem ful, pač si govoril o mišljenju, pol si govoril o spoznavanju, pol bolj proti koncu bilo govoril o tem zanikanju samega sebe, oziroma o najdenju Boga, ki ni v misli, oziroma o mišljenju. Kak je zdaj pač razmerje, oziroma malo si že omenil, kak je naša volja tukaj pomembna, pa pač naš imperičen jaz. Zdaj, to je ena stvar, druga stvar, ki sem jo bolj dotaknila na koncu, ker si rekel, pač, da živimo v nekem dekadentnem času, pa si to vezil na čas Eckartovega življenja. Jaz sem se pol spomnil še renesanse, ki je pač nekih 200 let, recimo, humanizma, ki je nekih 200 let razlike. A ne bi bolj mogli reči, da v bistvu vsak čas, ki daje podarek na to, kar je skušal Eckart zanikati, je v bistvu dekadenten, kar pomeni v bistvu celotna človeška zgodina je bolj na nek način dekadentna, pa je edini izhod, kaj je v bistvu to, kar čemu nas kliče Eckart. Pa če se zdaj vrnem nazaj, kak je v bistvu razmerje med mišljenjem, spoznavanjem, pa pač zanikanjem samega sebe oziroma spoznavanjem Boga, kaj ni v misli. To je samo zelo, zelo lepo vprašanje, mislim, se bi bilo lahko izhodišče, ne, za neko dolgo razmišljanje. To, kakšno je to razmerje, s tem sem dosti o tem premišljoval. Kakšno je recimo razmerje med samim mišljenjem, umevanjem, voljo pa odpovedjo samo sep, ne, kako je to. Očitno je, mislim, tako bi rekel, no, da je pri Eckartu je, Eckartova mistika je v osnovi mistika uma. Pa ne uma, ta um, umevanje, ampak to v tem smislu, ne kakršnokoli našem pojmovanju uma, ampak tem globokem zavedanju skrivnosti duha, ki je navzoč, kot ta globoka, intuitivna zmožnost, naša najglobja zmožnost mišljenja, on to izjemno visoko cenja. Za njega je to praktično, je to res deleženje absolutnega. To je za njega molitev. Ja, ne mislim, ta v osnovi gre tukaj, se to, recimo, lahko bi tukaj govoril o nekih širših tudi, recimo, duhovno-zgodovinskih ozadjih, ker tle v ozadju je celotna ta arabska tudi misl, ne, v bistvu ta spekulacija pravzaprav o aktivnem umu, ne, v bistvu aktivni um, ne, pri Aristotelu, ne, v Aristotelu je psihologija, ne, kot neka iskra, neka nozočnost božanskega v človeku, ne, to se je pol prek arabcev, arabskih komentatorjev Aristotela, ne, pač presedil na zahod in se je o tem dosti špekulira. Recimo, njegov kolega Dietrich iz Freiberga je to pač
preteral zelo, to so šele pred kratkim so izdajali, kritično izdajo Dietricha iz Freiberga in izjemno spekulativan, tudi mislec, ko se je prav ukvarjal s to teorijo intelekta. Ne. No, ampak pri Eckartu je zanimivo to, da po eni strani, ne, tako kot sem tukaj poskušal podariti pri teologiji, ne, da so te različne paradigme ravno tako je tudi pri antropologiji. Ne. On je po eni strani definitivno mistik uma, teoretik uma, ampak ne pa mogo reči, da je intelektualist, ker so pa v njemu mesta štivo, ki kaže pa na nujnost odpovedi mišljenjem in preseganjem mišljenjem. Na skrivnost njegova je ta, da je znal nekako, da je videl, da lahko kakšno koli to enostransko poudarjanje ne podpele do nekaj zamegljevanja skrivnosti in tem realnosti, tako božanskega kot človeškega. Ne. In je znal to s to soobstojem teh različnih paradigem ukranjevati ta temeljni misterij in s tem dostop do realnosti, tako božanskega kot človeškega in povezave prvega in druga, ki je stalna Eckartova tema. Ne. To je ta fluidnost božanskega in človeškega. Jaz bi imel še eno vprašanje. Omenil si to Badrovo, ko mu je predstavil v Hegelu, ne? A pa obstaja pa dejansko tudi kakšne resne študije, koliko je zdaj Eckarta v Hegelu? In če nadaljujem, ali je še kakšna poznejša eksplikacija, ne samo zdaj izrednih komentarjev Eckarta, ampak tudi kakšnega sodobnega misleca, ki je pač povzel to te miselne nastavke v svoj sistem mišljenja, ne, recimo z Kuna, ne, Rolfa Kuna, ki ga obada poznava, je značilno, da je Onrija ne samo komentiral, ampak je v bistvu na podlagi tega razvijal tudi lastno misel, ne, je pa Eckart v tej knjigi tudi kaj podobnega naredil, gre samo za komentar in v končni fazi, ne vem, če boš hotel tudi govoriti, koliko je zdaj Eckarta tudi pri tvojem mišljenju, ne. Zdaj, glede na vzočnosti Eckarta pri Hegelu oziroma v nemškem idealizmu, to obstajajo dobre študije. Eno konkretno imam zdaj v glavi, ti lahko se ne bom spomnil avtorja, ampak pač nek ameriški profesor, ki se ukvarja v bistvu z prav to knjige, celjo knjigo v bistvu v tej, mislim, da knjigo ima v Bemeju, pa v bistvu v tem gnostični tradiciji v ne, pomenu gnosticizma za razvoj sodobne misli. Ne. In med drugim ima pa tudi eno študijo zelo natančno, fino odnos Eckart Hegel. Se pravi, te podobnosti pa tudi neke temeljne razlike. Ki so, ne bolno. Ne. V tem smislu lahko pač rečemo, da je ta zame osebno, seveda je Eckart večji mislec ravno zato, ker pušča neko odprtost, ki je pri Hegelu nija. Drugač osnovne te kulture so tle zelo podobne. Ne. Nek poskus razumevati miselno, umsko, ne zgolj razumsko, ne, se pravi. Gre za aktivacijo tega vernunft, ne sam verstand, gre za dialektiko pri enem in pri drugem, poskus razumevanja celote, gre za tako pri enem kot pri drugem za izrazito krščansko misel, zavestno, ne, čeprav Hegel sam pravi, da je pač filozofija sama Gottesdienst, ne, se pravi, da je samo filozofijo razumel kot nek način čaščenja Boga. Ampak razlika je pa temeljna ta, no, da Hegel ni imel občutka za apofatiko. Ne. Ta, v bistvu imaš ta apofatika na živce. Ne. To, kar ta prva Eckartova paradigma. Ne. To, da obstaja neka dimenzija v Bogu in človeku, ki je ne moramo nikoli razumeti, ki se absolutno izmika, kakšen okolj razumevanju. Eckart je imel izjemno močen občutek za apofatiko in karkoli je razvijal, vedno na koncu je vrnil k temu. Ne. Je imel še tako briljantne dialektične sinteze, vedno je
na koncu se vrne k te apofatični samoomejitvi. Pri Hegel tega ni. Ne. Hegel je ravno sproti tega. Kadarkoli sliš zagovor o skrivnosti Boga, ne, je to gnusoba. Tako da to je tema. Zdaj, glede teh Rolfa Kuhna, teh fenomenoloških branj, to je, mislim, da je seveda Eckart v obeh diptihih, nemškem, latinskem, in zanimiv pri tej Kuhnovi fenomenološki lektiri je to, da zelo potrebuje prav latinski opus, ne, tu zraven. Mislim, da je to zelo dragoceno, odnosno, da se poskuša to modrost, ki je od nas vseeno dajal na 700 let, prevesti v neko sodobno filozofsko terminologijo. Je pa res, da je ta Kuhnova knjiga tako komplicirana in pisana, da pač vprašanje je, a je razlaga. Ne? Mislim, oziroma je vse, pač na nek način je to smiselno, da se pač počne, da se prevaja v nek drugačen idiom, ampak ko je ta idiom tako kompliciran, da je lažje Eckarta razumeti, kot Kuhna, pa pač malo pa na vprašanje. Zdaj, to glede navzočnosti Eckarta v moji misli, pa ne sem to rečem, da upam, da je te navzočnosti še več. Je pa to škoda. Je pa, ga imam za svoje učitelje. Enega učitelja. Hvala. Karkoli nam pomaga sleči dušo in duhovna praksa? Prosim? A je duhovna praksa, karkoli nam pomaga sleči dušo? Ja, mislim, če razumete to slačenje, v tem smislu, ko sem govoril, ne, da je v bistvu karkoli, absolutno, Eckart bi rekel ja. Karkoli, se pravi, če je to, da nekaj oblečeš, ne, da v tem smislu, da je ta duša, sebstvo, kako že pač rečemo, ne, da se navezuje na nekaj, kar ni ona sama, ne, da se zato v bistvu navezuje samo nase, da ni sposobna samo odpovedi, je karkoli, ne, to v resnici, ne, pomaga, da se tega znapiše duhovna praksa. Ne, je pa seveda vedno to dosti triki, ne, ker so lahko pač ljudje zelo hitro sami sebe pripričamo, da v bistvu da se oslobajamo pač v nečem, v čemer se v bistvu ne, ne. To je težava. Preden se zahvalim v Gorazdu, sam še povem to, da ko se mu zahvalimo, dajte še meni eno minuto, da vam napovem, kaj se bo dogajalo v nadaljevanju tega cikla. Gorazd, najlepša hvala.